Celje je dobro pripravljeno na prihod več kot 2600 tekmovalcev gasilske olimpijade. Zaključuje se prva etapa energetske obnove celjskega drsališča. Sistem kolesce iz meseca v mesec postavlja nove mejnike. V košarkarskem klubu Šentjur že pred pripravami ostali brez trenerja. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in vabljeni k spremljanju dogodkov dneva. Priprave na gasilsko olimpijado, največji dogodek v Celju v zadnjih letih, so v zaključni fazi. Že v nedeljo v Celju tako pričakujejo prve tekmovalce, olimpijsko dogajanje pa bo trajalo teden dni. Udeležbo na olimpijadi so potrdile ekipe iz 20 držav, ker pa bo v času olimpijade potekala tudi skupščina Mednarodne gasilske zveze, v Celju pričakujejo obiskovalce iz vsaj 26 držav iz celega sveta. Celje je na gasilsko olimpijado dobro pripravljeno. V teh dneh tako samo še urejajo zadnje podrobnosti, da bodo že med vikendom v mestu ob Savini lahko pozdravili prve gasilce iz drugih držav. Po 4 letih temeljitih priprav na ta največji dogodek v več kot 150-letni zgodovini gasilstva na Slovenskem so pred nami dnevi, ko bo naša organizacija v očeh, lahko rečemo, vsaj gasilske svetovne javnosti, kot organizator tega velikega dogodka. V samo pripravo smo res vložili ogromno truda, naporov, vse poteka tako, kot smo si nekako načrtovali. Smo tudi v organizacijskem odboru ugotovili, da smo dobro pripravljeni na ta dogodek in seveda se skupaj z, kot rečeno, organizacijskim odborom, Mestno občino Celje, Gasilsko zvezo Celje, državnimi organi in različnimi institucijami, podporniki projekta, predvsem pa s podporo slovenskih gasilcev, ki so nam veliko kot prostovoljci pomagali pri pripravi tega dogodka. Resnično veselimo tega gasilsko-športnega tekmovanja in kot rečeno teh spremljajočih prireditev. Po žrebu štartnih številk za športna tekmovanja bodo v ponedeljek, torek in sredo potekali predvsem treningi. V sredo popoldan pa se bodo začela športna tekmovanja. Za mednarodno gasilsko tekmovanje sta rezervirana petek in sobota. To so programi, ki so razpisani z mednarodne organizacije CTIF-a. Ta tekmovanja se odvijajo tako na mladinskem delu kot na članskem delu in imamo moške in pa članske ekipe. Zdaj, mladinci nastopajo v tej tradicionalni disciplini, ki se odvija tudi v Sloveniji, to je vaja z ovirami in pa štafetni tek z ovirami. Pri članskih ekipah je pa zadeva, rekel, veliko bolj pestra, tale zraven tega našega klasičnega tekmovanja, ki ga izvajamo v Sloveniji, se pravi vaja z motorno brizgalno in pa štafeta, je še športni del, ki je zelo atraktiven, tukaj imamo mokro vajo, potem dve štafeti in pa atraktivno vajo, se pravi vaja z kljukasto lestvijo, kjer se morajo tekmovalci spet v tretjo nadstropje preteč določeno progo in to vse skupaj naredijo pravzaprav v te 13 sekundah. Organizatorji pričakujejo 2634 tekmovalcev iz 20 držav. Tekmovalo bo 198 ekip. Nekaj držav je sicer udeležbo že pred časom zaradi COVID-a in vojne v Ukrajini odpovedalo. Dnevno je veliko stvari, ki se jih dogaja, dnevno je veliko gasilcev naše regije, ki so na samih prizoriščih. Trenutno se na Krekovem trgu razlagajo hiške, katerih bo predstavitev narodov. Potem v teh dneh se tudi pričakuje dosti opreme, ki se bo razlagala na samem stadionu Kladivar, kjer tudi pomagamo in bomo pomagali tudi še naprej. Šole so pripravljene, ležišča so po šolah pripravljena. Na samem atletskem stadionu smo odstranili blazino za skok v višino in pa pripravo za met kugle, tako da je prostor sedaj izpraznjen. Pere se tudi tartan. Jaz verjamem, da bo to eno lepo tekmovanje. Veliko gasilcev bo slovenskih prisotnih na samem tekmovališču in pa tudi veliko tujih gasilcev, ki bodo lahko videli našo slovensko in pa celjsko gasilstvo. Celjski župan Bojan Šrot ocenjuje, da je Celje dober partner pri organizaciji dogodka.
Celju smo zelo veseli in ponosni, da se je Gasilska zveza Slovenije odločila organizirati ta velik mednarodni dogodek v našem knežjem mestu. To jemljamo kot tudi priznanje za dobro delo naših prostovoljnih gasilcev in Gasilske zveze Celje. Vsi smo že malce na trnih oziroma v tistem prijetnem pričakovanju enega največjih dogodkov, ki se ga spomnimo recimo v novejši zgodovini Celja, tako po številu tekmovalcev kot po številu vseh ostalih obiskovalcev. Častni pokrovitelj Gasilske olimpijade je predsednik države Borut Pahor, ki bo tudi osrednji govornik na sredini otvoritvi. Družba ZPO Celje, ki upravlja športno-rekreacijskimi objekti v mestni občini Celje, v teh dneh zaključuje prvo etapo energetske obnove drsališča v Celjskem mestnem parku. Vrednost obnovitvenih del je ocenjena na 740 tisoč evrov, v naslednjih fazah obnove pa je predvidena namestitev fotovoltaičnih panelov ter obnova in dodatna izolacija fasade drsališča. Na drsališču v Celjskem mestnem parku zaključujejo s prvo fazo energetske sanacije, v sklopu katere so že zamenjali približno 3500 kvadratnih metrov strešne kritine. Ja, na našem drsališču v Celju smo izvedli energetsko sanacijo in sicer prvo fazo. To pomeni, da smo zamenjali celotno streho, to je približno 3500 kvadratnih metrov, kar je kar precej. In imamo zdaj novo kritino z izolacijo in tako, da imamo dejansko streho popolnoma energetsko sanirano. V sklopu tega bodo sledile še klimatizacija in prezračevanje, to se še dela, to bo dokončano nekje septembra, oktobra. Potem pa v drugi fazi naj bi se še energetsko sanirala fasada, vendar to za sedaj v letošnjem letu še ni predvideno. V tretji fazi bi pa na objektu, na strehi, ki je sedaj sanirana, postavili sončno fotovoltaično elektrarno, kar je pa tudi še v fazi priprave. Obnovitvena dela upravlja podjetje Remont, v sklopu projekta pa so obnovili in ustrezno zaščitno prebarvali tudi nosilno konstrukcijo strehe. Za sanacijo strehe je bila podpisana pogodba za cirka 740 tisoč evrov. Če bi delali naprej fasade, bi bilo to približno še 270 tisoč. Fotovoltaična elektrarna je pa dejansko odvisna od tega, kakšne kapacitete, se pravi od 200 ali 300 kilovatna, tako da to se še ne ve, ampak zneski so tam približno od krog 300 tisoč z vsem, ker to namreč pomeni, da moramo najprej sanirati trafopostajo na drsališču, pripraviti merilna mesta in šele na to potem izvesti našo sončno elektrarno. Vrednost celotne naložbe je ocenjena na 1,2 milijona evrov. To je v bistvu financiranje lastnika, to nekaj se bo pokrivalo s kreditom, nekaj smo pa tudi pridobili, smo bili uspešni na razpisu Fundacije za šport in sicer smo pridobili malo več kot 50 tisoč, v letošnjem letu se pravi 42 tisoč. Bomo pa še kandidirali na razpise Ekosklada, tako da računamo še na ta dodatna sredstva. In kaj pomeni vsa ta prenova pri prihrankih? Po projektu, ki ga je izvedel Walter Ernst, naj bi bili naši prihranki od 10-20%, kar pa menim, da je kar nekaj glede na to, da je to velik objekt in da so to velike kubature zraka. In je pa res, da je ta objekt je dejansko drugačen, kot vsi ostali objekti, ker je hladen pa zunaj vroče, sploh zdaj, ko pričenjamo z sezono že v poletnem času. Sicer pa na drsališču vse skozi vlagajo posodobitve, a se na zunaj to ne vidi. Bila je zamenjena severna fasada in potem bile so urejene tudi pisarne. Bil je urejen gospodarski del objekta, se pravi prostor za teptalec, snežna jama za odstranjevanje snega z ledene ploskve, tako da nekaj se je naredilo, vendar na zunaj se pa res ni videlo in to smo pač letos se pa videlo, ker smo pošteno zagrabili in tudi izvedli, kar smo si zastavili. Se pa na drsališču v teh vročih poletnih dneh že pripravljajo na novo sezono. Drsalno ploskev, ki je že v nastajanju, bodo v kratkem že zasedli drsalci.
V mesecu juniju so uporabniki sistema kolesce opravili 9122 najemov koles, kar pomeni, da je bila prvič od vzpostavitve sistema dnevna številka najemov večja od 300. Sistem kolesce ima vsak mesec več registriranih uporabnikov, saj so v prvi polovici letošnjega leta zabeležili kar 1817 novih registracij. Sistem javne izposoje koles kolesce še naprej podira rekorde. V Celju je bil minulem mesecu že drugič presežen rekord števila mesečnih najemov. Registriranih uporabnikov je že več kot 13 tisoč. Na večjo uporabo ob dražjih pogonskih gorivih in ugodnem poletnem času za kolesarjenje zagotovo vpliva tudi širitev sistema. V mesecu juniju so uporabniki upravili 9122 najemov koles, kar pomeni, da je bilo prvič od vzpostavitve sistema preseženo dnevno število poprečnih najemov nad 300. V zadnjih treh mesecih je bil v Celju dvakrat presežen rekord števila mesečnih najemov. Občutno raste tudi število novih registriranih uporabnikov. V preteklem mesecu je bilo opravljenih 460 novih registracij, v prvega pol leta že 1817. Uporabniki sistema kolesce dajo prednost električnim kolesom in ta trend se je nadaljeval tudi v juniju, ko so električna kolesa predstavljala približno 63% vseh najemov. Kot smo v naših informativnih oddajah že poročali, je košarkarski klub Šentjur pred tedni podpisal 3-letno pogodbo s trenerjem Davorjem Brečkom. Hrastničan je prejšnji teden klub iz Šentjurja obvestil, da ga z enim izmed sponzorjev bivšega kluba iz Podčetrtka veže še 6-mesečni odpovedni rok. V vodstvu šentjurskega prvoligaša so nad takšnim ravnanjem Brečka izjemno negativno presenečeni. V tem trenutku smo brez trenerja, namreč zgodil se sledeče. Ko smo se nekje sestali po končanem prvenstvu z Davorjem, smo našli nekje skupne usmeritve, skupne cilje in smo podpisali pogodbo za 3 leta. Davor se je nemudoma vrgel v delo, bili smo zelo zadovoljni, podpisali smo nekaj igralcev. Potem pa kot strela iz jasnega udarila novica, ki jo je sporočil Davor, da ne more prestopiti, ker ima podpisano v pogodbi 6-mesečni odpovedni rok. Mi smo bili zato toliko bolj presenečeni, ker smo nekajkrat pred podpisom pogodbe trenerja vprašali, če je v Podčetrtku prost. Tudi sam sem naredil neke preverbe pred članih upravnega odbora v Podčetrtku in dejansko je zvedalo tako, da je, mislim, zvedalo to, da je dejansko trener prost brez obveznosti do Podčetrtka. Na kar so se v Podčetrtku zadeve zavrtele, namreč po občem zboru je bil postavljen nov predsednik kluba in pri njemu je tudi Davor zaposlen in naenkrat je odjekla novica, da ima 6-mesečni odpovedni rok. Na tem smo mi bili maksimalno presenečeni. V šentjurskem klubu bodo v nastalem položaju z vsemi razpoložljivimi pravnimi sredstvi skušali zaščititi svoje interese. Hkrati pa čim prej poiskati novega trenerja. Mi smo poskušali oziroma predvsem poskušamo biti do sosedov maksimalno korektni. Mi ne posegamo v odnos med Davorjem in Podčetrtkom, to mora on rešiti, ampak definitivno bom pobranil svoje interese v odnosu Darko klub košarkarski klub Šentjur. Spomnimo, da je šentjurski klub po podpisu pogodbe z Davorjem Brečkom podpisal tudi pogodbe s košarkarji Markom Rikalom, Janom Kelnerjem ter Timom Tomažičem. Jutri bo sončno z občasno zmerno oblačnostjo. Popoldne bo ponekod zapihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 17, ob morju okoli 19, najvišje dnevne od 29 do 33 stopinj Celzija. V petek bo sončno in vroče, popoldne in zvečer bodo predvsem v severni, osrednji in vzhodni Sloveniji krajevne nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč. Zvečer bo na Primorskem zapihala šibka burja. V soboto bo spremenljivo oblačno, predvsem popoldne bodo še krajevne plohe ali nevihte.
To so bili dogodki dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Lep in prijeten večer vam želimo. Nasvidenje.